Smo v novem centru Janija Brajkoviča in sicer na novi lokaciji na Zajdlovi v Novo mesto. Gregor Sikošek pa nam bo predstavil nekaj posebnega, body geometrijski fit. Gregor, zakaj gre? Tako je, v Novem mestu imamo novo zadevo in sicer body geometry fit, zadeva od Specialized-a. V bistvu se gre tukaj za biomehaniko telesa, nastavitve pozicije kolesa, tako da vsi, ki imajo težave, oziroma ne, ki imajo težave, vsi, ki želijo se super počutiti na kolesu, smo tukaj za to, da naredimo za njih. No in tukaj vidimo poseben poligon oziroma napravo, tudi mizo. Kaj to pomeni, če pride kolesar do vas oziroma tisti, ki se želi ukvarjati s kolesarjenjem, kaj potem sledi? V bistvu izmerimo komplet sedalne kosti, potem celo strukturo telesa, stopal, nog in vse te zadeve zabeležimo in potem iz teh zapiskov prenesemo na trenažer, gremo s kolesom in prenesemo vse te mere na kolo, tako da bo se v bistvu kolesar najbolj domače počutil na kolesu, kakor se da. Torej pomeni tako kot pri vozilu, športna različica je spuščena. Točno tako, tukaj damo pa krmilo nižje, krmilo više, sedež nižje, naprej, nazaj. In to je verjetno pomembno tudi za samo zdravje posameznika, ki se ukvarja s kolesarjem. Ja, res je, ja. V bistvu veliko ljudi pride z nekimi poškodbami, bolečinami in mi smo tukaj zato, da v bistvu neke vrste tudi zdravniki, psihologi, da odpravimo vse te zadeve, da potem zadeva funkcionira. In koliko časa traja takšen test oziroma meritve? Nastavitve takega fittinga približno traja nekje 2,5 do 3,5 ure, no, da se zadeva v meru kvalitetu naredi. Imamo pa potem tudi še po želji, če je kaj še, kakšen popravek ali dva, in se zadeva še do dela, če je kolesar ne vzadeva. In pomeni to, da mora vsak kolesar seboj pripelje svoje kolo? Vsak kolesar rabi sabo svoje kolo, kolesarski dres in pa čevlje. Tudi kolesarski dres je pomemben pri tem. Ja, tudi, da lažje potem se vse nastavi. No dobro, ampak zimski dres je lahko debelejši kot recimo da letni. Ne, poletem bo dovolj, je dovolj toplo v trgovini. Gregor, hvala lepa. Prosim.